Lepo pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci. Danes se nahajamo pred Velenjskim gradom, kjer smo na pogovor povabili Petra Landekerja, lahko bi rekli glavnega človeka tekvando kluba Velenje. Lepo pozdravljeni. Dober dan. Sva se pogovarjala, kako vas sploh napovedati, kaj sploh vse počnete v tem klubu, pa najbolje, da kar sami poveste, ker ne gre opisati z eno besedo. Veliko je tega, ja. Ustanovitelj, začetnik, trener svetovnih, evropskih, ne vem, kaj ne rečem, v glavnem začetek športa ali začetek tekvandoja v kraju Velenje. Jaz sem, ko sem prišel sem, glede na to, da nisem rojen Velenčan, se imam za Velenčana, zato ker je Velenje mi priraslo pri srcu, tudi ambicije, tudi, kaj bi rekel, prostor, kjer lahko treniramo, je meni všeč in zato smo tudi ostali tu. Če se vrnemo nazaj, ja, dolga so to leta, to glede na to, kdaj sem začel, ne, začel sem pri 16-ih, ne, v kraju vojni, ker sem začel z karatejem, glede na to, da mi ni bila ta borilna veščina najbolj všeč, sem vedno iskal malo več in sem najdel, kaj bi rekel, plakat v kraju Celje, da bi dejansko začel trenirati tekvando. Kupil sem si seveda knjigo Izvirni tekvando od mastera Nobila in tam, ko sem videl te prospekte, te slike, me je ta borilna veščina zelo navdušila. In iz tega vidika smo potem se spreminjali oziroma smo začeli trenirati prvo v Celju, potem v Štorah, potem v Dramljah, potem sem se pa dejansko predtem, preden sem ustanovil podružnico, se ustavil tudi v kraju Zreče, ker sem tudi naredil mojsterski pas pri pač najvišjemu nosilcu tekvandoja v Sloveniji. In od tam naprej mi je bila želja, da bi naredil nekaj več. Zgleda, da sem pač rojen za vse skupaj, zgleda, da mi so mi naredili za to, da mi ni samo, da jaz treniram, da tudi to znanje prenesem na druge. In iz tega vidika sem imel željo, da bi najprej naredil podružnico kluba iz Reč, nekje v Doliču. In glede na to, da je kraj Dolič bila vas, se nas je nabralo kar veliko tekmovalcev. Mislim, da ne govorimo o 3-4, a ne. Bilo je nas 16, če ne 20 v tisti mali telovadnici. A ne. Potem smo se širili še tudi v Mislinje, pa potem, kaj je že, v Slovengradec, ampak nekje sem potem rekel, ne, Velenje je kraj, kjer bom pač naredil najprej ustanovil klub, tekvando klub. Mislim, da je bil tekvando klub Rovan Velenje. In vem, da smo imeli začetki tega, so bili, da smo imeli v štirih prostorih, dejansko v štirih telovadnicih, ker je bilo res težko dobiti prostore, začetnik, ne Velenčan, vsak je hotel imeti neke bojne, bistvo, bojne vsote za najem telovadnice, mi nismo imeli nič, ne. Ampak neka želja je bila in smo vse to prebložili in pol, ko se je to vse pokazalo, da le nismo neki taka bistvo ljudje, ki samo govorimo, da tudi pokažemo, a ne, in da dejansko so otroci, ki trenirajo, ko so trenirali to borilno veščino, zelo radi hodijo in dejansko so ljudje, ki imajo neko karizmo, ki imajo neki dejansko dober doprinos vsemu, so le videli in potem smo dejansko naredili res, so nam šli na šolskem centru Velenje, bi rekel temu, kar malo na roko in tam smo dejansko zdaj že kar desetletje, kjer imamo svoj center, kjer so dejansko, kar dejansko otroci potrebujejo, dobijo vse na tem prostoru za vrhunski šport, za treniranje, ne, in to je to, tako na hitro povedano.
Kaj pa je taekwondo, torej borilna veščina, kako se razlikuje od karateja, od juda, oziroma komu bi ga sploh priporočili, kaj ti da ta šport? Taekwondo, seveda imamo dve zvrsti taekwondoja. Verjetno vam je bolj znano WTF ali World Taekwondo, to se pravi ta olimpijska disciplina, kjer pač vidite na olimpijskih igrah. Zdaj, ko gledamo besedo taekwondo, seveda moramo reči, da imamo ITF in WTF. Taekwondo, tako kot sem že povedal, WT je olimpijski, ITF dejansko neolimpijski. Ali bolj jasno, Severna, Južna Koreja. Kaj bi rekel, razlika med tem športom je, da pri nas se borimo, če gremo malo bolj podrobno v to, delamo v borbah, delamo roke, noge. Imamo seveda zaščitno opremo na rokah, nogah in dovoljeno je dejansko so udarci z rokami, z nogami v sprednji del telesa, to kar vidimo od pasa navzgor. Lahko se učiš nekdo, ki se noče boriti, nekdo, ki mu ni neki borba pri srcu, lahko delajo forme, to se pravi tehniko ali bolj znane kate. To se pravi, v taekwondoju imamo 24 form, to se pravi, za vsako uro je ena forma. Naprimer, če je prva forma sestavljena iz 19 elementov, je zadnja iz 10-krat več. To se pravi, da dobesedno se lahko učiš celo življenje, izpopolnjuje znanje in to je tista zvrst, ki dejansko jaz pravim, zakaj je taekwondo tako meni prirasto pri srcu. Ok, nekdo hoče pokazati, da hoče biti močen. Se nauči neko tehniko, damo deske, te smuči. Se pravi, da z določeno tehniko zlomiš te deske. Potem, naprimer, nekdo rad skače v zrak. Ok, naštimamo deske, rečemo na 2,5 metra, in za določeno tehniko razbije te deske v zraku. Potem nekdo pa si želi mogoče malo naučiti samo obrambe, pa bo dejansko se tudi te samo obrambe lahko malo naučil. In to je tisto, to se pravi, iz vseh teh disciplin zraste taekwondo v tak zanimiv šport. Glede na to, pa da smo že vrsto let v nekem, kaj bi rekel, združevanju, glede na to, da pač vsak šport hoče dobiti vrhunec, ne da si evropski, ne da si svetovni, državni, seveda želiš biti olimpijski. In seveda so v nekem združevanju, samo ne vem, ali bomo se združili, ali se ne bomo. Zato smo zadnja leta prešli dejansko v kickbox, ker pa ni borilna veščina, ampak je borilni šport. Predvsem iz tega vidika, da dejansko, če nekdo, rečemo svetovni prvak, prvič, drugič, tretjič, mu je to višek v naši disciplini. In vsak hoče nekje še dobiti olimpijski naslov. In zaradi tega smo se predstavili in glede na to, da je pač v postopku kickbox vstopa v olimpijske igre, bomo imeli mogoče več sreče v tem športu. Tako da še vedno se bomo učili in jaz še vedno sem mnenja takšnega, da vse otroke do 13. 14. leta se bo učilo borilne veščine, ker borilna veščina je za otroke top zadeva. Zakaj? Zato, ker naučijo se vsega. Samo discipline, samo kontrole, spoštovanja. Ne vem, pogovarjali smo se malo prej o spoštovanju otrok enega do drugega. Ne. Pri nas ali trenerji učimo vse te otroke, kako spoštovati, kako, ni važno, kakšen je. Ali je suh, ali je močen, ali je velik, ali je, ne vem, govorimo druge nacionalnosti. Otroka je treba naučiti, da spoštuje en drugega in ga mora zljubiti takšnega, kot ga ima, kot ga spozna. In tako se gradi v neki
kaj bi rekel, monarhiji ali pa v nekem kraju neki dober doprinos in vsak, ki dejansko pristopi do te borilne veščine kot otrok, potem kasneje ne bo imel, vsaj po mojem, vsaj za enkrat, pa smo že te v tem dejansko klub je dejansko letos šel 26. leto obstoja, tako da mi gremo proti 30. Ne. V vseh teh letih, kolikor imamo, ni bilo tisti, ko so postali mojstri, tisti, ki so dejansko gratali svetovni prvaki, evropski prvaki, so zdaj že v bistvu starši, se vračajo nazaj in to je tisto, kar dejansko mislim, da je dobro za kot občino, no za starše, no za otroke, doprinos. Kvečemo same pozitivne stvari, nič negativnega. Tudi nekdo, ki je, ne vem, hoče biti, sami poznamo, da so hiperaktivni otroci, sami poznamo, da so ljudje, ki, v bistvu otroci, ki so, kaj bi rekel, po naravi žleht, ampak za neko disciplino, za neko vzgojo otroka tako pripraviš do tega, ne, da zraste potem res v vrhunskega tekmovalca in potem to je ta moja želja, da dejansko lahko to dam otrokom in potem, ko vidim, ko odraščajo v moškega, v žensko, kakšni so bili prej in kaj lahko potem narediš iz njih in to je tisto meni najboljše. Ne. In tudi priprave so zelo zanimive. Ko greste na priprave, verjetno se tam pozna tudi, kakšno je življenje teh otrok doma, koliko imajo reda, discipline in se potem pokaže to, ko so daleč od doma. Ja, sej, sami smo starši, sami ste starši in seveda otroku daš, kaj bi rekel, želiš mu vse najboljše. Veliko krat pa moram reči, da s to željo narediš slabo. Mi imamo, čeprav zdaj ta COVID zadeva nas je kar malo, kaj bi rekel, nazaj potisnala, ampak imamo, vidim, da to otrokom primankuje, to druženje, naredimo vsako leto kamp, ki otroke pelamo na morje, ali v neki del, kjer dejansko jih imamo 10 dni skupaj. In tam dejansko otroka spoznaš, tam otroci spoznajo mene, moje pomočnike, svoje vrstnike in tam dejansko se pokaže, kakšni so otroci. A ne? In zdaj vidim, ker nismo bili, mislim, da tri leta nismo nikamo šli, da to otroci potrebujejo. In to leto 100% gremo spet na ta kamp, predvsem iz tega vidika, ne, da se naučimo, kako morajo otroci. Glede na to, da na tem kampu imamo vse, pripravljamo sami, ne gremo v neki kamp, kjer nam drugi pripravljajo, to se pravi, da mi vse poskrbimo. Kuhamo, peremo, otroci morajo tudi za to poskrbeti, da vem, vas bom čisto tako vprašal, naprimer otrok, ne vem, če mu daš za solato potrebita, ne, da jo čisti, ne vem, kjer otrok jo bo potrebil, ne, tam jo pa morajo, pa uprati, pa za sabo pomiti, ne vem, to so take stvari, ki v življenju, ne vem, otrok ne da samo trenira, pa se uči pretepati ali pa se uči, kako nasprotnika premagati. Mislim, da tudi v življenju pa ti otroci potrebujejo kaj več. Ne samo kot šport, treba tudi neke osnovne stvari, ki jih otrok potem, ko gre stran od staršev, da le zna kaj narediti, ne, da potem samo kličejo starše, da je mami, ati, a lahko prosim to, lahko to, to je najslabše, kar se zgodi. Ampak ti otroci pač potem pridejo k sebi in naredijo prav dober vtis. No. Tako da ja, se vračamo nazaj spet k tem kampu in s tem, bi rekel, pripravami na novo sezono. No, sem pa zasledila nekaj podatek, da ste tudi odličen kuhar, da ste se celo šolili za kuharja. Ja. Ja, če bi danes vprašali, ne vem, če bi bil kuhar. Če bi šel ponovno v,
v šolo. Ja, je pa res, ne, da v času, ko sem delal v šolo, sem bil tudi dober športnik, šel sem tudi hitro od doma, zamenjal svoje vrstnike, vse živo, ker pač ni bilo vse tako, kot dejansko bi moglo biti. S tem tudi devam svojim otrokom, ker glede na to, da imam izkušnje z družbo, ne, lahko otrokim povem, kaj pomeni družba, katera družba je v redu, da slučajno dejansko ne zapelješ jih nekam drugam. Ne. Je pa res, ne, da v času, ko bi dejansko seveda, ko odraščaš, ima željo, da dejansko nekaj gradiš, da glede na to, da borilna veščina ti ni neki doprinos v denarju, da ne moreš od tega živeti, da ne moreš od tega dejansko, zdaj pa bo si gradil kariero, ker ni tako podprta, ne strani države. Je pa, če želiš preživeti, moraš tudi kaj druga delati. Ne? In v času, ko sem dejansko se izšolal, še dejansko se nisem izšolal, pa sem že prišel v Velenje. Ne? Zdaj, če me te vprašala, kaj me je preneslo, ne vem, kaj me je preneslo. Jaz pravim, kot Velenčan zdajšnji, sem zelo ponosen na Velenje, ker Velenje je lepo mesto, res glede športa ponuja vse, kar si športnik želi, sam ga mora znati izkoristiti. Kot kuhar, če pa rečem pa kot kuhar, je pa že dolgo tega, ko sem dal ta poklic na stran, pa še vedno rad, ko imamo te zaključke, še vedno rad pogostim ali dejansko jih malo razvajam, zato imamo tudi dvakrat letno te zaključke v klubu zimskega, pa potem poletnega, da se malo pogovorimo z staršim, zato ker tudi starš rabi neki backfit od tebe nazaj, ali je vredo, ali ni. In ko mi otroka pripeljajo na trening, bi veliko krat se začeli pogovarjati, jaz pa veliko krat rečem, nimam časa. Ne? In to je pol tisti čas, ki lahko izkoristimo ob teh piknikih. Ne? Ja, to je to. In neka pauza, toporo, ja. Kuhinja, treningi, potem se mi je tako malo, kaj bi rekel, nakopičilo vsega, denarno ni bilo, sem mogel iskati drugi posel, da sem lahko pol sploh si ustvaril neki del, ker drugače nisem mogel. Potem sem imel že sit vsega tega, potem je pa šlo, kaj bi rekel, ko se mi je pa rodila prva hčera, ne, sem pa spet dobil neko tekno, ampak ja, kuham rad doma, če je le možnost, jim jaz kuham dejansko hrano tudi v klubu, dvakrat na leto na pripravah, mi pomagajo tudi starši teh otroka, ne, tak da ja, je kar zanimiva stvar, no, tak da. Zagotovo pride prav kuharska veščina. Kaj pa bi rekli, da je bil vrhunec ali pa je vrhunec vašega delovanja v taekwondoju? Glede na to, da ste tekmovali v svetovnem merilu? Ja, vrhunec je seveda, da zgradiš tekmovalca, ko je dejansko, ne vem, ko pride v petih let, v bistvu, ko je pet let star, pride v tvoj klub, v naš klub in reče, jaz bi pa to treniral. In tak otrok potem dejansko iz leta v leto dejansko izpopolnjuje znanje, prihaja v evropsko tržišče, če lahko rečem tržišče, ali pa na evropska prvenstva, svetovna prvenstva in seveda je največji dosežek, da takšnega tekmovalca pripelaš do svetovnega naslova. Še večji je, ko dejansko, glede na to, da so svetovna vsake dve leti, da dejansko se to ponovi, to še večje in vse to je v klubu mamo. Je pa res, ne, glede to, da sem še jaz aktivno tekmoval
pred COVID-om. Glede na to, da sem umestno zadevo imel zelo, zelo slabo poštimano, a ne? In glede na to, da je bila, da nisem le mogel, ker so me pač pestile poškodbe, a ne? In glede na to, da nisem imel nekega suporta, a ne? Od zadaj, da bi lahko rekel, tako kot imajo ti naši tekmovalci, od fizioterapeuta, od psihologa, od vsega, kar dejansko moderen športnik potrebuje. Jaz tega nisem imel in seveda so me pestile poškodbe in potem kje kaj pomagati, seveda, ne vem, operacije ena, dve in potem pač nisem mogel doseči tistega, kar bi želel. In v tej želji sem jaz šel potem spet dejansko malo tekmovati nazaj. Kaj ne rečem, 10 let uspešnih, postal 4-krat svetovni, 5-krat evropski. Potem pa tudi nisem imel, v bistvu nisem imel nekih ambicij več, vmes še je bil COVID, ne? Tak da nekaj sem naredil, no? Tak da ja. Nekje sem pa zasledila podatek, da je vaš cilj tudi imeti 15 črnih pasov v klubu. Ja, to je bila želja prvih 10 let. Zdaj pa, če bomo te vprašala, koliko, ne vem, jaz mislim, da že gre čez 50. Res je, ja, želja je. Jaz bi rekel, ko začneš tekvando, seveda otroci pridejo, vidijo mojstre, imajo črne pasove, učke velike, oa, jaz bi pa to imel. In to so obdobja, ki dejansko delaš izpite, se izpopolnjuješ in dejansko potem po določenih letih seveda dobiš ta črn pas. Ampak črni pas, tudi jaz, ko sem ga naredil, mi je bila, zdaj pa je to to. Ne, to je komi začetek. In ko začneš te črne pasove graditi za dnevi, a ne, ki jih imaš 9 dni, 9. dan, to se pravi 9 dni, imaš cel, v bistvu, ne vem, se pravim, jaz sem pri 6. Pa bi lahko rekel, da ja, veliko znam, veliko sem se naučil, veliko znam povedati, veliko znam pokazati, ampak še imam kar neko željo, da bi še kar nekaj delal, ne, pa še kar nekaj dejansko, tudi če že narediš teh 24 form, imaš kaj za narediti, ne. Moraš imeti dejansko veliko kaj v sebi. Ja, zanimivo. Zdaj je kar veliko teh, no, veliko teh črnih pasov. Bom pa to statistiko naredil 100%, ko bomo imeli 30. obletnico. Čez 4 leta. Tako. Peter, za danes hvala za pogovor, pa če ne prej se pa ob 30-letnici tekvando kluba Velenje spet srečamo na pogovor. Hvala lepa za povabilo. Vam, drage gledalke, spoštovani gledalci, pa hvala, da ste bili v naši družbi. Nasvidenje.